Očitno je slovensko podjetje, ki se ukvarja s proizvodnjo oblačil že leta 1993, vedelo, da bo takrat 23-letna Melania Knaus, danes Trump, nekoč v Beli hiši. V reklami, ki traja skoraj 2 minuti, so ji zaupali vlogo prve predsednice ZDA. Začne se tako, da na ameriškem letališču pristane letalo, iz katerega stopi Melania, med svojim spuščanjem po stopnicah vsem zbranim pomaha po predsedniško. Kot se za prvo predsednico te vele sile spodobi, ves čas njene premike budno spremljajo varnostniki, še bolj pa premike potencialno nevarnih obiskovalcev. Na dnu stopnic pa je celo vojak, ki Melani kot predsednici in posledično vrhovni poveljnici vojske salutira. Zaključi se s prizorom iz Bele hiše, kjer Melania v svoji pisarni, kjer je tudi zastava Evropske unije in na mizi celo zastava Slovenije, podpiše nek nadvse pomemben papir. Gre za 2-minutni posnetek, ki so ga odkrili na YouTubu, ni pa znano, katera modna hiša je reklamo posnela.